Objektiv naše kamere ga je ujel na njegovem domu, kjer nam je zaupal marsikatero zanimivost iz njegovega vojskovanja. Tak je bil življenje in ko smo prišli v Novo mesto, a ne, smo bili organizirani fantje, smo rekli, zdaj pa fantje kršte, ali v šolo, ali pa v partizane. Ja, pa je šel en brata pa v partizane, pa je šel drug, sem šel jaz. V vihravih vojnih časih ga je pot zapeljala marsikam. Kam pa bogi revi že grete, ne, mi pa v Kjetni. Na Žlinško postajo, v Ljubljano, v Trst, v Kolabijo, Sicilijo, na Liparske otoke. Vete, kje so Liparske otoki, bogati? Veseli novopečeni 90-letnik je na svojem domu tudi zaplesal in zapel ter s tem dokazal, da več kot odlično kljubuje svojim letom.